Intimno, ekskluzivno, po Žanre pot. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Poslovne gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar report. Danes je z nami novinar, publicist in diplomat Bojan Grbovšek. Pozdravljen, Bojan. Publicist, diplomat, novinar, ampak vse, nažalost, bivši, ne? Kako? Recimo tako. Recimo tako. Publicist bi rekel, da ne. A je publicist pa še ne, ne? No, vse, kasneje bova pogledala tvojo knjigo, ki si jo pravkar izdal, ne? Tako da to paš pa prav, ja? In tudi ni zadnja potem, če jaz pa razumem, ne? Še ostaneš publicist. Upamo, da ne. Knjiga Zakaj Slovenija ni Švica, ne? Zdaj vam približno 10 sekund moram pokazati v kamero, ne? Potem se me ljudje zapomnijo na slovnico. Ampak predno prideva konkretno na knjigo, moram ti vseeno eno besedo povedati. No, knjiga me je navdušila. Res je, da nisem prebral popolnoma natančno, ker nisem imel časa, ne, prejšnji teden si jo izdal, ampak pri površnem branju odlična. Me veseli, hvala. Predvsem so zanimive tvoje teze. Ampak o tem kasneje, ne? Zdaj, trije poklici. Novina, diplomat, publicist. Kaj si ti? Pravzaprav, prvi poklic je bil, sem bil asistent univerzitetni, aha, to nekaj to let, sem, ja. Tudi to. Mislim, to sem vas pregledal, ne? Ja. To bi rekel, da je, mogoče je to za mojo generacijo, pač sivih las je kar dosti, malo redko, vsaj pri nas, kjer je mobilnost zelo majhna. Ampak, če se jaz prav spomnim, ti si imel že zelo zgodaj siv lase, ne? Tako povsem, tako kot sedaj, pa ne. No, čisto tako pa ne, dobro, kot kar, ni velikih razlik, ne? Ja, dobro vprašanje. Moram, zdi se mi, da sem se še posebej kot dopisnik dela in RTV-a, ko sem bil ali ko sem bil na tako imenovanem terenu, ne, izven Ljubljane, kjerkoli že, kot novinar, da sem se zelo dobro počutil. Počutil sem se pa dobro tudi kot diplomat. Vse je odvisno tudi malo od tega, kako si zadeve zastaviš, kako si predstavljaš, kaj boš počel. Moram pa reči, da me je vedno, kako bi rekel, zelo zanimal svet okoli mene na določen način. In tako, da ta novinarsko-publicistična žilica, če je diplomatska pri meni bila zelo pomembna, se v končni fazi sem bil več kot 20 let v slovenskem zunanjem ministrstvu, je pomembna. Recimo zmes. Zmes, ja. Ti si pravzaprav živel v tujini, ne? Velik del svojega življenja. Ne? Zelo velik del. Od mladosti v Trstu. Ja. Zakaj v Trstu? Starši so bili, so prišli v Trst leta 45. Iz Slovenije? Iz Slovenije. In po svoje je človeku žal, staršev žal ni več. In ko premlevaš te zadeve, bi si želel, da bi več sprašal, kako je bilo takrat, čeprav spomini so absolutno prisotni, vendar bolj konkretna vprašanja. No, ampak da skrajšam, takrat, ko je, se pravi, ob osvoboditvi Trsta, si potem je imela Slovenija ali takratna Jugoslavija, ampak vendar to so bili Slovenci, nekaj časa, ko se ni vedelo, kaj bo s tem Trstom, in ne smemo pozabiti, da je Trst imel seveda slovensko manjšino, neko, bi rekel, paralelno upravo. Bile so slovenske institucije. Iz teh institucije so tudi deloma skrbele za slovensko manjšino, oziroma za finance, etc. Nekako takole. Še enkrat, ponovno. Z veseljem bi izvedel kaj več, če bi prašval. Seveda, s tem pa avtomatično sem narasel v nekem okolju 14 let. Ne smemo pozabiti, to je bil čas hladne vojne. Churchill je rekel, povedal, in to točno, da je železna zavesa se je zgrnila od Lübecka, ne, v severni Nemčiji, do Trsta. Vzhodno, tam je bil drug sistem.
In po drugi strani te delitve pa niso, so pa presegale te delitve. Delitve so bile ves čas prisotne, vemo, stara zgodba, ki je pa ni segala v leto 45, ampak še veliko prej, med slovenstvom, med italijanstvom, ideološke razlike znotraj slovenstva, znotraj italijanstva. Potem ne smemo pozabiti, da je bilo tudi to pomembno, ker potem je prišlo, zdaj gremo v zgodovino, ampak v končni fazi je potreba tudi se spomniti čas in vedeti, 1948 je prišlo do hudega spora med Titom in Stalinom in potem je prišlo do razdvojite tudi slovenskega življa. Rekel bi, da velik del Slovencev se je izrekel za italijansko komunistično stranko, manjši del pa za Jugoslavijo ali imenujemo titoizem. Teh nalepk sem še v mladih letih zelo veliko slišal. Kaj, do 14. leta? To se je nadaljalo, se Slovenci smo nacija delitev. V knjigi pa se omenjaš gospoda Borisa Pahorja, ne, znanega slovenskega pisatelja. A si že takrat v mladosti kaj, bom rekel, srečal z njim? Spomnim se ga, imam še živ spomin in mislim, da je to pravilen spomin, iz nižje gimnazije v Trstu, tam na griču svetega Jakoba, ne San Giacomo. Mi smo zelo pazili, da se je pravilno reklo. Takrat je bila razdeljena, 5 let je bilo v osnovne šole, 3 leta nižje gimnazije, 5 let višje gimnazije. No in dijaki smo v tistih časih, verjetno to posod je tako bilo malo kot morda v kakšnih ali kaznilnicah, hodili v krogu po hodniku in profesori so pa hodili vmes. In spomnim se tudi profesorja Pahorja, takrat je bil že spoštovan pisec, poseben karakter. No in že tedaj se ga spomnim, zdaj se mi je veliko starejši, se je bil tudi veliko starejši od mene in še vedno je. Še vedno je. Tako. Zakaj ste se potem preselili iz Trsta v Italijanske oblasti niso več dale dovoljenja za bivanje, mojemu očetu. Aha, to je bilo kaj, mislim, ste bili za častnem delu? Čisto po domač povedano. Mislim, moj oče je bil del te strukture gospodarsko-slovenske, manjšinske, kakorkoli. Nismo pa bili, ker pa ni bil medno staršov iz Trsta oziroma z tistega dela, tem so italijanske oblasti dale italijanske. No in potem je... Prej si omenil, bil si dopisnik v tujini dela in televizije. A to je bilo še takrat, ko so bila združena dopisništva? Ja. Bilo je to obdobje 80-ih let. Seveda v Sloveniji ne gre brez kregari, kot se temu lepo reče. To dobro, ni dobro. Seveda vsako od teh medijev je hotel, nekateri so hoteli zadržati. Imenujemo svoje monopole, imenujemo tako pogojno. Se je pa to združilo v določenem trenutku. In zdaj z pogledom nazaj pravzaprav lahko ugotavljam, da je bila to kar neka dostojna dopisniška mreža, ki je pokrivala kar nekaj koncev sveta. In tisto, kar je bilo zelo dobro, se mi je zdelo, govorim zdaj tudi v obdobju koncu 80-ih let, močno odpiranje nas ven, celo v komunistični stranki so bili ljudje, ki so takrat na koncu rekli, Evropa zdaj, skratka ta sistem, pač vemo, ni sposoben življenja. Potrebno je nekaj novega, da smo, tisto, kar je bilo zelo dobro, je, da smo zelo veliko krat poročali in to je bila tudi politika, medijska oziroma za nas, dopisnike, primere, dobre zglede iz tujine. To je bilo zelo dobro. Mislim, je bilo danes tudi zelo dobro, če bi se veliko več upočelo. Takrat je bil ta poklic tujega dopisnika, v novinarski srednji izjemno spoštovan. Verjetno. To so bili izjemno spoštovani novinarji, tuji dopisniki. No, dopisniki v tujini, recimo. Razumem, ja. Zdaj je teh dopisnikov itak manj. Rekel bi, da se je
Tako bi postavil. Se pravi, čujem, samo pozarjajo, imamo še 25 sekund v glasu, tako da bom za hipe kino, pa se vrneva k dopisništvu, tako je po oglasi. Oglasi. Zdaj, gledalke, gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požarja pot, pogovarjamo se z Bojanom Grobovskom. Okoli tujih, okoli statusa tujih dopisnikov sva bila. Se pravi, dopisnikov v tujini, to, kar smo bili, recimo, ne, zdela in radio televizije skupaj. Zunanje politične redakcije so nekako, če bi tako postavil, malo se je gledalo, vendarle, da bi ostale na čim višjem nivoju, na čim višji ravni. In mislim, da je tudi to, kar uspevalo. Da ne rečem, da je... Najprej sem bil na zunanji politični redakciji radija, potem televizije. Veliko krat sem zavil in tudi pisal sem za Delo, za Sobotno prilogo, oziroma tisto, kar je bilo posebno zunanja politična redakcija Dela, je bila kar legendarna. Rekel bi, da je včasih je tam znanje in pamet in modernjanstvo sta se kar sama sebe generirala, ampak dejansko je bilo tako, da ne govorimo o tem, da je k nam na televizijo prišel zunanjo politično redakcijo, v zadnjih letih tudi Jurij Gustinčič, gotovo ena izmed ikon slovenskega novinarstva, in to je izreden novinar, izreden publicist, izredno modar človek, bi rekel. Smo se učili in se je skušalo preko tega tudi, ko bi rekel, zadržati nek nivo in neko določeno visoko raven, karkoli to že pomeni. No, in verjetno je bilo to neka služba, ki so se mnogi želeli. Poklic ni lahek. Takrat je bilo sicer morda, je bila produkcija manjša, je bilo pa zato, po domače povedano, veliko zadeve so bile veliko bolj primitivne. Se si predstavljam, ne, da je bilo veliko več terenskega dela, kot mogoče zdaj, ne, ko je pač tukaj internet, ne, in je ta, te komunikacije bliskovito šigajo sem pa tja in takrat tega ni bilo. Ne. Si pa zapravo, kaj peš. Si bil? Peš. Vse, ne, tiskovne konference, pogovor in tako. Po telefonu, telefon veliko krat ni zazvonil, oziroma ga nisi dobil. Ogromno je bilo, kot rečeno, vsega tega peš. Mislim, tudi izbiranje informacij, ne? Tudi. Ne? Ja. Po eni strani res, po drugi strani je pa zopet tako bilo. Če si bil spreten, če si vedel, kje jih iskati, je danes imamo preobilje informacij. Danes je to problem. V končni fazi je bilo pa se zelo veliko tega, da si šel osebno nekam povprašal in potem o tem pač poročal. Bojan, ti si bil tuj dopisnik kje? Jaz sem bil od leta 87 do decembra, prav dopisnik v tujini sem bil na Dunaju. Na Dunaju. Pokrival sem Avstrijo, potem pa tudi Češko, Slovaško in Mažarsko. Zdaj povej, a si tam poznal, kako bi rekel, si osebno spoznal, oziroma si poznal te vodilne avstrijske politike, pa recimo Češko, Slovaške? Češko, Slovaške je pravzaprav, no, če smo že pri tem, se hitro spomnim nekega dne, to je bilo ob odmiranju zadnje dni komunističnega režima v Pragi, vem, da sem stal slučajno z gospodom Václavom Klausom, ki je potem imel različne funkcije, zelo pomembne, tudi postavil predsednik Češke. In mesec dni prej sem pa ga srečal na Dunaju, ko je prišel kot predavatelj, namreč takrat se še ni nič kazalo, da se bo sesedel sistem dobesedno v nekaj dneh. No, imel sem tudi številko Václava Havla, legendarnega prvega predsednika demokratične Češko-Slovaške. Vem, da sem ga nekajkrat poklical v tistih dneh, ko je se izsuval sistem. Mislim, ko še ni bil predsednik, ne? Ko še ni bil predsednik, ko je, vem, da je vedno podaril, da je situacija zelo napeta. No, tega se spomne, recimo. Drugač pa seveda, prideš v kontakt z najrazličnejšimi politiki. Tist čas je bil izreden, svet se je menjal, Evropa se je menjala,
Jugoslavija, Slovenija, se je imela. To je trebalo privilegij, ne pa zapravo biti. V tem smislu je bilo to na nek način privilegij, ne? Je, gotovo je privilegij. Tuj dopisnik, ja. Vidim, da si zdaj zelo kritičen, vsaj po nekaterih besedah sodeč v knjigi do medijev zdaj, ne? Tam sem si zapomnil na opasko, ki se mi je zdela predvsej duhovita, da danes mediji, ne, kot praviš, nimajo ne urednikov, oziroma ne lektorjev. Rekel bi tako, neka neurejenost, ki je splošna vlada v Sloveniji. Pa me zanima, imaš še kaj stikov? Ja. Prideš v kakšno časopisno hišo, televizijsko hišo? Nekatere kolege iz tih časov, se še, jih vedno sem, ostal sem v prijateljskih odnosih z redkimi, vendar sem, se izmenjamo mnenja, sem kritičen, da se razumemo. Pri nas je vedno tako, da mislimo, da zadeve se dogajajo samo nam. To je precej provincialno, tako pač je. Vendar, rekel bi, da je na določeno razvrednotenje ali masovnost. Okoli 900 medijev imamo v Sloveniji. Imamo, včasih imamo vtis, da imamo komentatorjev več kot problemov. Je že pravilno, da se komentira, absolutno. In medijska svoboda, samo zahvalimo se višjim silam, da jo imamo. Ampak včasih ima človek vtis pri nas, da se komentira, zato da se komentira, ne da se išče neke rešitve. Moja kritika je tudi, da je malo konkretne informacije. Informacija, ki bi bila urejena. In žal se mi zdi, da je ta medijska neurejenost del celotne neurejenosti. Ker so pa mediji izredno pomembni in v končni fazi vejo oblasti praktično, de facto, danes, dejansko, lahko da vplivajo tudi na tako situacijo. Zdaj, kaj je kura, kaj je jajce, pa včasih težko. Kaj pa internet? A si ga sprejel? Kot medij, mislim. Deloma ja, še posebno, kar zadeva informacijo. To je fantastična zadeva. Vendar zopet sami vidimo, a ne, se zelo možno je, vedno so se v zgodovini zadeve potem tudi uredile, da bo tu potrebno več urejenosti. Je pa to fantastičen vir informacij. Lahko dejansko, kako je danes veliko lažje, včasih je bilo za napisati članek in tega se spomniš, je bilo treba zbrati ne vem koliko sto strani, levo, desno, prefotokopirati, če se je sploh dalo iz kakih enciklopedij, tujih pomožnosti, zato v sloveščini tega ni bilo. In danes je to vse na voljo in to je seveda pa velika prednost. Pravš v slovenščini, koliko jezikov pa ti aktivno govoriš oziroma vladaš? Da recimo, no, se... Italijansko predvidevam, ne? Ja. To gotovo. In nemško, ja. No, v angleščini tudi gre, tudi pišem v angleščini, španščino kar dobro. Bi rekel, da s francoščino pridem kar dobro skozi. In, no, naučil sem se, recimo, to učim tudi poljščino. To se pravi, tu si nekje kot pokojni Janez Zanovšek, ne? Ah. Ne vem, morda. Poglej, novinari so običajno tako, ne, malo svobodomiselnega duha, ne. Zdaj, diplomacija je pa nekaj druga, ne, to je pa, kako bi rekel, hierarhija, uradništvo, ne, državni post in tako dalje. Kako si se odločil, oziroma zakaj si se odločil, da greš v diplomacijo in kako si se tam, kako bi rekel, v tem smislu znašel? Ja. Na konc karijero si imel zavidljivo, ne, bil si trikrat veleposlanik, ne. Res je, ja. In moram reči, da sem res privilegiran, lepo je bilo. Vendar ni bilo vedno lahko. Kako ne rečem, si pobegnil iz novinarstva? Če je bilo pobegnil, ne bi rekel. Zavedati se moramo, da je bilo v 90. 91. se je delalo državo. Vedeli smo in moram reči, zelo sem si želel, da bi bila Slovenija samostojna država. Zelo. V tistem trenutku Slovenija je bila dobesedno to zadevno predvsej bosa in gola. Kaj zadeva diplomacijo? Ja, seveda. In potrebno je postaviti na noge zadeve. In konkretno potrebovalo se nekoga, da bo spravil na noge dobesedno tudi na Dunaju veleposlaništvo, ki je bilo izredno pomembno. Na Dunaju nas je nekaj časa pokrivalo, koliko se spomnim, blizu 70 držav, tudi ZDA so nas nekaj mesecev pokrivale iz Dunaja. Ni bilo nič, ničesar ni bilo, tudi ljudi ni bilo. Jaz sem pač spoznal Dunaj precej dobro, čisto slučajno preko nekih šolskih vizij, neke ameriške univerze. Sem poznal tudi medijskega vodjo
PR človeka, kot se danes reče, tedanjega kanclerja Vranickega. Obenem, čisto slučajno je tudi zunanji minister avstrijski Alois Smog leta prej študiral na tej isti ameriški univerzi in tam smo imeli klub teh alumnusov, kot se to imenuje, in moram reči, da mi je to izredno pomagalo. In potem najprej, ko sem bil novinar, in potem mi je tudi pomagalo, ko sem postavljal na noge, ne sam, vendar bil sem prvi odpravnik poslov slovenskega veleposlaništva na Dunaju, našo veleposlaništvo. In danes pri nas včasih je ta diplomacija kar velikokrat bila, že prej in tarča, imenujemo veliko kritike, lahko tudi upravičeno, včasih se mi zdi pa tudi veliko pretirano. Stvari niso bile lahke, je bilo kar težko. Ja, bilo pa zanimivo zaradi tega verjetno, ne? Gotovo, je bilo zanimivo. Ja. Ampak pogledaj nekih tvojih kolegov, ne, pa šlo, ni šlo v diplomacijo, šlo pa v politiko, ne? Kako rekel, direktno v politiko, recimo, vem, Ivo Vajgl, ne? Kasneje, pač govorimo o novinarskih kolegih, ki kasneje je postal zunanji minister, pa je zdaj evropski poslanec, ne? Pa recimo Mitja Mašol, ki je poslanec. Tudi, ja, kar precej. O tem pa, ampak govorimo o teh, pa zelo kolegi, mislim, o tem ožje smislu, ker so bili oba dva, ki ste jih omenili, so bila to tuja dopisnika. Ki sta bila dopisnika v tujini. A tebe to ni, znači, kaj, kako rekel, politika te pa ni potegnila? Nikoli ne reči nikoli, ne? To je prva. Vendar, bi da bi imel prej neke velike ambicije, morda mi je bilo žal. Žal mi je bilo, da se v tistih trenutkih 90. 91. da nisem bil tu. Ko nekaj časa mi je bilo resnično žal. To so pač osebna gledanja. Pač resnično takrat sem globoko menil, da so potrebne neke zelo korenite spremembe. In nekako včasih sem se vprašal, zakaj nisem bil tu. Morda se danes manj vprašuje. Mogoče so zadeve stekle bolj ali drugače, kot sem si predstavljal, ali smo si tudi predstavljali. To je, kar zadeva, imenujemo željo, da bi bil politik ali ne. Bi pa rad povedal, da ta veza med vsemi tujimi dopisniki, novinarstvom, tujimi dopisniki in diplomacijo je zelo močna. Recimo v Veliki Britaniji je bila močna, ni tako redka, čeprav večinoma gre to seveda za poklic, za uradništvo. Nekateri so v Jugoslaviji to trdili, še pol je bilo včasih tiši, da je to neka boljša ali celo nobel vojska. To je mene vedno malo čudilo, oziroma se čisto ne strinjam. To nisi se počutil kot vojak, ne? Ne, ne, ne absolutno ne. Če grem nekoliko zdaj k tvoji knjigi, ne? Odličen naslov, zakaj Slovenija ni Švica, ne? Čeprav tudi not pojasnuješ, zakaj Švica ni Slovenija. Ne? Ne? Tudi tako. Ampak zdaj mi povej, no, koliko sem rekel, bom površno prebral, ne? Površno prebral, vidim pa, da si, kako rekel, izjemno kritičen si, ne? Do situacije v Sloveniji, oziroma tudi do tega, zakaj se Slovenija znašla v tej situaciji. In hkrati govoriš o tem, da imaš pač privilegij, ker si veliko živel v tujini, ne, in imaš neko določeno kritično distanco do zadeve pri nas, ne, oziroma do stanja pri nas. Kaj te pravzaprav najbolj, recimo, moti? Naslov, zakaj Slovenija ni Švica, je prispodoba seveda. Ja, Švica kot izvedno. Bil si veleposlanik Slovenije v Švici, ne? Deloma za to. Lahko suvereno trdiš, ne? Deloma za to. Deloma pa zato, ker Švica je najbolj razvita od razvitih, vsaj predstave so take. Čeprav ima kupica evropskih malih držav, ki so ravno tako razvite kot Švica. Ja, ti imaš eno zanimivo pripombo, ne, da ko govoriš v Švici, ne, praviš, da včasih ni točno jasno, ne, ali Švica pred ostalimi državami ali caplja za njimi. Ne. Malo je tudi to res, ker v končni fazi to je prva država, kjer je bila liberalna revolucija 1848 uspešna. Kje pa capla Švica za ostalimi? Da bi capljala... Oziroma zaostaja, no, recimo. Ja. Pogojno rečeno. Danes smo se pogovarjali doma. Ni v Švici seveda vse perfektno, daleč od tega seveda. Švica še enkrat, to je neka prispodoba strašno razvite države in dejansko je. In marsikaj je treba tam spoštovati in bi se lahko tudi kaj naučili. Vendar so malenkosti, bom kar povedal, zdi se mi, da je vse, kar zadeva Bern, glavno mesto, da je to za reciklažo smeti in urejenost pobiranja, se mi v Sloveniji sploh ne zdi manj razvito, morda je celo
bolje, morda, tako, če smo že pri tem. Mislim, da so Švicari, do zdaj so švicarske elite, politične, gospodarske, so zelo uspešne bile, no, se to marsikaj kaže na to, vendar mislim, da so bile precej neuspešne, ko so se borile oziroma postavljale svoje stališča proti tistim, ki so zahtevali, da se ustavi dotok tujcev. Pred kratkim je bil referendum, seveda Švici je 23% je tujcev, etc. Vendar mislim, da bi lahko bolje argumentirale, da ne bi prišlo do tega zaključka, oziroma da bi tisti, ki so zahtevali, da se ustavi, da se deloma ustavi. To je velika številka, ne velik odstotek. Ne? To je velik odstotek, vem, ampak se v Avstriji je tudi nekaj čez 20%, v Luksemburgu je še več. Se pravi, ta dramatizacija, kakršno so teli počeli, se pravi, ti, ki so proti tujcem, oziroma proti velikemu ali večjem, še večjemu dotoku tujcev, je bila pretirana. Mislim, da elite se točijo po glavi danes, kajti Švica je izredno odvisna od tujcev in švicarskemu blagostanju je tujina ogromno pripomogla in elite to vejo in so dobro vedele in vejo to zgodovinsko, da je tako in tudi ogromno tujcev je prišlo, ki z gospodom Nestlejem vred, to je 10. največje podjetje na svetu, veljako švicarsko, ne švicarsko, točijo se po glavi, ampak se zadeva ta referendum. Imaš tako, kako bi rekel, ne, imaš nekatere tvoje primerjave pa vprašanja, ki jih postavljajo v knjigi, brez odgovori, ne, so pravzaprav na svoj način so kar srhljivi, ne, včasih, ko sem bral, me malo tudi srh spaletal, ne, ker bom rekel, stvari postavljajo toč logično, ne, imaš Švico in imaš Slovenijo, ne, mi imamo Alpe, tako kot Švicari praviš, imamo odlične smučarje oziroma smučarje, tako kot Švicari, ne? Smo, praviš, tehnično nadarjeni, ne? Kako? Smo tudi ustrajni, ampak nismo pa Švica. Ne? Kaj se je zlomilo? Tudi Švicari, sami nekateri investitori tukaj, ali pa švicarski podjetniki, ki so sem prišli, tudi znajo pohvaliti nekatera naša podjetja, kar nekaj tudi, da so nekatera podjetja izredno, se tudi pišem o tem, tudi imenujem jih, da so izredno inovativna, da so izredno fleksibilna, etc. Katera podjetja pa hvalijo v Švicari pri nas? No, recimo, vem, da, in s tem sem se precej ukvarjal, da recimo smo iz veleposlaništva pripravili pot kakšnemu podjetniku, da je šel tudi v tehnološki park, konkretno tudi sem, v ta del Ljubljane. No, in no, gotovo je kupica, Akrapovič, Boskarol, mislim, da se razumemo. Ja, absolutno. Tudi so bili zelo presenečeni nad, kako bi rekel, nad inovativnostjo. No, tudi kakšna druga podjetja, konkretno, no, sej tudi Intersport, kakor vem, to je sedež ima v Bernu v Švici, to je ogromno, glomazno podjetje, oziroma to je skupek športnih trgovin, kakor vem, njihova smuči, Tecnopro, če prav imenujem, mislim, da se večinoma kar prijelano izdeluje. Tako, ti namaze vozi, ne, švicarske moči v tekli. Ona pa švicarske, vendar, ponavljam, tiste so izdelane v Sloveniji večino, ki so kupljene, kolikor vem, po svetu pri Intersportu, prijelano. Zdaj, kaj se je nam zalomilo? Nam se je zalomil vrednostni sistem. V knjigi opisuješ, da prašnjo vse, ne? Vrednostni sistem se nam vrednostni je zalomil. Sistem. Vrednostni sistem. Mi, če nakratko povem, smo v 21. stoletju, morali bi iti v 21. stoletje, zakoračiti zelo pogumno v 21. stoletje. Še zveri smo razvita država, vendar deloma živimo vrednostno gledano v 19. stoletju. 15. stoletju? 19. stoletju, deloma pa v 20. stoletju. Žal smo še obrambni nacionalisti. Slovenija je, naš nacionalizem je bil obrambni, a ne v 19. stoletju, tudi v 20. stoletju. V 21. stoletju pa ne vem, pred kom se branimo. Naša velika parola še vedno je, samo da ne bi bili natakarji Avstrijcem, pa si v končni fazi nam nihče nič hudega noče. Problem no, imamo sami vsak dan seboj. Iz Maribora, ne, tam pač, ker sem jaz doma, ne, pa iz Štajerske, vsak dan odide približno 15-20 tisoč ljudi, ne, na delo v Avstrijo. Ne. Tako mislim, je. Tudi za natakarje. Ne.
Tudi za natakarje, ampak se jih ni nihče prisilil. Hočem reči, se ni prišla avstrijska vojska, pa jih prisilila, da so natakarje na drugi strani. Situacija je takšna. In ta naš obrambni nacionalizem, ki seveda, za katerim so veliko krat tičali v modernih časih, v 21. stoletju, pa tudi v koncu 20. stoletja, zelo konkretni interesi posameznikov ali pa skupin, to je zelo debela plast predsodkov, še vedno, ki je še vedno prisotna. Jaz bi te prosil samo, da bi za trenutek, da prekineva greva na oglase, pa bi te v tem vsem prosil, da malo našteješ, povejko, te posamezne predsodke, ker v knjigi jih dobro naštevaš. Pa se vrnemo takoj po oglasi. Oglasi. Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddajo Požarje pot. Pogovarjamo se s gospodom Bojanom Krvovškom. Govorila sva o plazu predsodkov, ki jih imamo Slovenci, oziroma, ki smo si jih nekako, kako bi kaj zgradili, ustvarili okoli sebe. Za kakšne predsodke vse gre? Predsodki so povezani z našo zgodovino. Še zmeri, pravim, govorim iz 21. stoletja ven. Tudi v končni fazi naš odnos do Evropske unije je precej čuden, bi se upal reči, čeprav 90% ljudi zgledalo je navdušeno bilo za to, da postanemo člani. Ampak zgleda, kot da se je večina odločila za to, samo zaradi višjega standarda. Se v končni fazi gre za neke vrednote, vrednote, ki presegajo neko osko gledanje nacionalnosti, meja, etc. etc. In seveda gre za neke vrednote, ki so zelo jasne, ki jih ima tudi Evropska unija, za neko tržno gospodarstvo, pa imenujemo to socialno tržno gospodarstvo ali kapitalizem, po domače povedano. Ampak zdaj, kaj praviš, da pri nas obstaja kriza vrednot, ne, kot si rekel. Se pa mi kaj, tukaj živimo po nekih neevropskih vrednotah, ali kako? V precejšnji meri. No, recimo, nismo, kaj zadeva te, imenujemo neevropske vrednote. Ja, zdi se, da pri nas obstaja, da sobiva kupica vrednostnih sistemov. Malo imamo liberalizma, imamo istočasno imamo tist, da imamo še zelo veliko samoupravnega socializma v glavah. Zdi se mi, da no, se v končni fazi, kar zadeva samo delež države v bankah, se mi zdi, da sodimo v tisto skupino držav, kjer so Vietnam, Kuba, Irak, Eritreja, recimo, da ne govorimo o ogromnem deležu države, gospodarsko gledano, v gospodarstvu nasploh. Skratka, zelo, predvsej smo netipični za razvito državo, kar zadeva število malih, srednjih podjetij, ki so v večini teh izredno razvitih držav, pravzaprav hrbtenica gospodarstva. In no, ogromnega števila vikend hišes, ne? No, to, kot ugotavljaš. Tudi. Verjetno, to je neka situacija, ki je zelo čudna. Ljudje se sprašuje, kako je mogoče. Tu te države imaš ljudi, ki imajo svoje stanovanje, svoje vikend hišico, teh je na 10 tisoče. In obenem težko shajajo vsak mesec, oziroma imajo težave za... Zato to je za nekega Švica je to nepomljivo, ne? Kako? Precej nepozljivo, pa ne samo za Švicarja, tudi za Avstrijca, za Danca in marsikoga drugega. Skratka, tu imamo en močan deformiran sistem. In gospodarsko gledano seveda, in vrednostno gledano. Še vedno se nismo odločili, kam bomo točno šli. Govorimo, in potem zgleda, kot da smo najbolj, govorimo o sebi kot o najbolj korumpirani državi na svetu, o najbolj zavoženi državi na svetu, najmanj socialni državi na svetu. Bog pomagaj, to je država, kjer študente dobijo še vedno bone in kjer se vsi čudijo zunaj, kako dobro študentom lahko tukaj gre. Študentom imamo 80 tisoč, koliko vem, to so cele vojske in cele armade. Da ne govorim o tem za 8 evrov, si lahko v vseh knjižnicah v mestu sposodiš na 10 tisoč knjig in vse tisto, kar tam imajo, na leto. Mi pa govorimo o nekih strašni nesocialni državi. Seveda so socialni problemi, ki jih treba rešiti. In to ni dobro, če so socialni problemi. To ni dobro, če pride do neravnoteže, ker socialni problemi potem vplivajo seveda na politično situacijo. Da tisti problem, ki ga imamo mi, je to vrednostno nejasnost zadev. Pri nas je še vedno tako, da vsi mislimo, da vse vemo in da lahko o vsem odločamo. In tu jaz mislim, da je socialistično samoupravljanje naredilo kar svoje. Se v končni fazi smo živeli desetletja v takem sistemu. Problem tega sistema, če bi pa še to dodal,
pa je bil v tem, da seveda socializem bil sistem, ki je bil obsojen, je bil neživljenjski, je bil obsojen, je bil na propad. Zaradi nekih srečnih okoliščin, ki pa niso bile plod genialnosti, imenujemo lokalne, tiste države ali pa tistih elit, se je pa zelo veliko ljudi kar dolgo časa dobro živelo, še posebej, če gledamo delo, ki je bilo vloženo v tistem času, zato da bi se visok standard ustvaril. No, in to je rodilo neko veliko neambicioznost, ki je zelo prisotna pri našem srednjem razredu, ki je neko neambicioznost, neko lagodje. In seveda, ljudje bi radi razumljivo zadržali vse tisto, kar je bilo odprej, tudi velikokrat po spletu okoliščin, sreče, in radi bi novo, visok standard. To pa ni ravno lahko, če se ne vloži veliko več dela. Ampak če jaz razumem, to bo trajalo zdaj eno, dve, tri generacije, ne? Da se takšna kriza v enot počasi začne spreminjati. Slovenija je še vedno razvita država, to je gotovo res. Nekaj mora postati jasno. Odvršiti moramo to svojo obremenjenost, da smo vedno žrtve nekoga. Sedaj včasih imaš vtis, da smo kar Brusla, čeprav iz Brusla še vedno, ja, zdaj, predvsem smo obstaja, mi del, ja, Evropske unije. Nismo... Tudi del politične elite spodbuja, ne? Ta prijukup. Vedno gre za neke interese in se ve zakaj. In če malo pobliže pogledamo. Moramo se rešiti vseh teh svojih obremenitev, da smo vedno žrtve in samo žrtve. Predvsem moramo biti tudi bolj realni, kar zadeva svoje sposobnosti. Vedeti treba, da vse te majhne države, ki so zelo uspešne, so odlične. Pač imeli smo nesrečo ali pač za nekatere je bila to sreča, da smo se vedno lahko oziroma desetletja primerjali z manj razvitimi, ali so bili južno od Slovenije, ali so bili vzhodno od Slovenije, pač manj razviti so bili zato, ker so jih okupirali sovjetski tanki. No, in neka prepotenca vlada tudi, v končni fazi zdi se mi, da bi bil to Marko Crnković, ko je napisal, da smo res edin narod, nacija, kjer je beseda Čeh ima nekaj slabšalnega. Skratka, in vedeti moramo predvsem, da moramo biti odlični. Rešilo nas bo samo znanje in delo. Se ti v knjigi, to je zanimivo, zdaj, ker si omenil Čehe, ne? Ti v knjigi opisuješ ta fenomen, ne? Kako Slovenci ponižujoče gledamo na nekatere države vzhodne Evrope. Verjetno Češko, Slovaško, Mačarsko. Poljsko. Tega sem ogromno doživel in samo čudil sem se, kako so nekateri veliki slovenski gospodarstveniki, ne vsi, absolutno ne, ampak kar številni, ko so prihajali na Poljsko, gledali od zgore na vzdolj, s temi ne bo nikoli nič, kot da so tisto nesrečo, kot so imeli, so si jo sami zaslužili in kot da mi tisto, kar smo zgradili, ni bilo tudi v veliki meri plod sreče. In skratka, no, danes pa vidimo, kje smo. In še posebno, kar zadeva konkurenčnost, še vedno ima Slovenija najvišji štandard med temi, vsemi temi državami, vendar nas, jasno je bilo, da nas bodo deloma se bodo te razlike zmanjšale, ker so se odprli. In se vedno bolj zmanjšujejo, predvsem pa postajajo veliko bolj konkurenčni. Bojan, približno dve minuti, dobro, dve minuti imamo še do konca. Tu govoriš, da je velik problem Slovencev tudi to, da smo pometli zgodovino pod pepelom. Absolutno. Zakaj se ti zdi to tako pomembno? Pomembno je, ker potem nimaš nekega normalnega... Govoriš o povojni zgodovini pa zapravo, ne? Govorim o zgodovini, ki se je začela že s prvo svetovno vojno, s tem, da še vedno se lahko sreča. Predvsem, da je bistvena oznaka Avstro-Ogrske je to, da je bila neka ideječa narodov in tudi za nas. Pozabila pa se, kaj vse je, da smo 600 let bili del te države in vse, kar se je takrat storilo. No, bi me zanimalo, kako bi ta Gursov zakon zgledal, če ne bi bilo zemljiške knjige, ki smo jo dobili iz Avstrije. In to je tisto. In to so ta pometanja. Avstro-Ogrske pometanja. Nobenega spomenika, ne, Marije Terezije, nimamo nobenega, v Sloveniji, znamo Franco Jozefa, ne? Nobenega. Pa so bili 600 let tukaj. Pometalo se tudi obdobje med prvo svetovno vojno in med drugo. Zopet ni bilo tako grozno obdobje. Lahko bi se tudi imelo en drugačen odnos do tega, oziroma se kaj naučilo, videlo. Pa zakaj pometamo? Ja, vedno je interes nekih, zato ker smo imeli toliko prelomnic v zadnjih stoletjih in prelomnice so bile revolucionarne ali je bila nova država,
po prvi svetovni vojni smo, smo se iz poražencev, kot del Avstrije, spremenili v zmagovalce, ker smo pač za Srbijo, ki je bila del zmagovalcev. V prvi svetovni vojni smo spremenili svojo vlogo, drugače ni šlo, kot kaže, vendar to je pometanje. Po drugi svetovni vojni, no, potem se je pometalo, da spet med obima vojnama vse tako tragično in grozno ni bilo, ali kot je povedal Žarko Petan, ne, pred vojno nismo imeli nič, so trdili, prišli so Nemci, nam vzeli vse. No in potem se je pometalo se je seveda, oziroma se ni govorilo o tem, kaj se je dogajalo med drugo svetovno vojno, sedaj se pa pretirava, sedaj se pa zopet ideološko in preveč politizira vse, kar se je dogajalo in se govori samo o preteklosti, ne po sedanjosti in Bojan, na bodočnosti. Prišli smo do konca, ne? Najlepša hvala, da si prišel v studio. Vse ostalo, ne? Vse ostalo pa lahko ljudje preberejo v tvoji knjigi, ne? Tako je. Priporočam do branje. Dragi gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnji teden v istem času in ne pozabite, ker je Bojan je tudi požar. Hvala.